Dobrodošla v podcastu Vse je v redu. To je podcast, kjer bomo skupaj iskali navdih, notranji mir, premagovali strahove in gradili zaupanje vase, v druge in v življenje. Vodim ga Vida Igličar, grafična oblikovalka in ilustratorka, zagnana iskalka smisla in notranjega miru. Skozi izzive, ki mi jih življenje prinese na pot, aktivno in kreativno iščem pot naprej. Ob izidu knjige, ki ima prav tako naslov Vse je v redu, sem želela ustvariti še ta navdihujoč in podporni prostor, podcast, kjer upam, da bom skozi razkrivanje svoje ranljivosti in svojih preizkušenj pripomogla k zmanjševanju stigme na področju duševnega zdravja. Predvsem si želim, da ti dam vedeti, da v stiski nisi sam oziroma sama. Vedno bom hvaležna za tvoj čas in za poslušanje. Če bi z menoj želel oziroma želela podeliti, kakšna se ti zdi vsebina, če se v njej najdeš ali te ta nagovori, če imaš kakršnokoli vprašanje, mi lahko pišeš na Instagramu, kjer me najdeš pod imenom Vida Igličar. Vesela bom tudi, če moje ustvarjanje podpreš tako, da se na podcast naročiš ali pa ga podeliš s svojimi bližnjimi. Preden začnem, naj poudarim, da nisem zdravnica, ne psihiatrinja ali psihoterapevtka. Tematike duševnega zdravja razkrivam skozi oseben pogled in lastne izkušnje. Verjamem, da je moja največja kvalifikacija predanost. Predanost delu na sebi, iskanju smisla in boljšega življenja ter pripravljenost na pogovore o občutljivih temah. Če se kadarkoli znajdeš v hudi stiski, se obrni na strokovno pomoč ali pokliči na eno od številk za pomoč v duševni stiski. V današnji epizodi bom govorila o iskanju smisla, o tem, kako pomembno je videti smisel za naše dobro počutje in predvsem za duševno zdravje. Meni je tema iskanja smisla izredno zanimiva že od nekdaj. Spomnim se, da sem bila recimo nekje konec osnovne ali pa v srednji šoli, ko sem razmišljala, da bi spraševala ljudi okrog sebe, kaj njih osreči in snemala njihove odgovore. Ne vem zdaj, a sem jih želela spraševati o sreči ali ki vidijo smisel, ampak skratka sem se že takrat zavedala, da je to nekaj osebnega in da na to vprašanje ni pravilnih oziroma napačnih odgovorov oziroma enega univerzalnega. Skozi psihologijo, filozofijo in religijo bi lahko na drugačne načine z drugih zornih kotov pogledali na pomen iskanja smisla. Meni je trenutno najbližji pogled Viktorja Frankla, psihiatra, ustanovitelja logoterapije, ki je preživel holokavst in trdil, da je osnovna motivacija človeka najti smisel v življenju in da smisel pride iz 3 virov. Prvi je, da nekaj ustvarimo, naredimo, da nekaj dosežemo. V angleščini je zato lep izraz purposeful work in sem spada tudi kreativnost. Drugo je, da nekaj izkusimo, doživimo, na primer ljubezen. Tretje področje, kjer lahko najdemo smisel, pa je sprejemanje odnosa do neizogibnega trpljenja ali nekje sem prebrala v angleščini finding courage in the face of adversity, torej da najdemo smisel tudi v trpljenju oziroma stiski. Franklova zgodba mi je res navdihujoča in to, kako je na podlagi svoje zgodbe zgradil temelje logoterapije, ki poudarja, da se nam v življenju marsikaj zgodi, česar ne moremo spremeniti. Frankla so recimo prevedli v taborišče, na kar ni mogel vplivati, se je pa lahko svobodno odločil, da tam svojega življenja ne bo končal. In logoterapija kot glavno motivacijsko silo opredeljuje voljo do smisla, ki človeka usmeri k odkrivanju smisla v vsaki posamezni situaciji njegovega življenja. Jaz sem se 2-krat bolj resno oziroma intenzivno spraševala o smislu. Oziroma ne, 2-krat sem dvomila v smisel življenja, spraševala o tem sem se večkrat. Prvič sem v smisel dvomila pri 16 oziroma pri 19 letih, ko sem 2-krat nenadno izgubila bližnjega in sem se potem spraševala, kaj je sploh smisel življenja, če lahko nekdo mlad
kar tako nenadno umre. In takrat nekako nisem videla motiva, razloga za pač neko obdobje, zakaj bi zjutraj vstala, zakaj bi se oblekla, zakaj bi se za karkoli trudila, če bomo oziroma bodo vsi umrli, mogoče že jutri. Je pa to moje razmišljanje seveda takrat močno zaznamovalo žalovanje. Drugič sem se s pomisleki o smislu sicer za krajši čas ukvarjala po izgorelosti. Takrat sem v sebi na neki točki opazila prepričanje, da če ne delam, če nisem zmožna delati, da moje življenje nima smisla. In ko sem to prepričanje opazila, ozavestila, sem praktično od tistega dne naprej aktivno delala na tem, da to prepričanje spremenim, ker sem videla, da to prepričanje ni dobro, da ni zdravo in da mi ne služi. Od prve situacije torej po tistih izgubah, sem se učila smisel iskati tudi v stiski in po drugi izgubi sem se zatekla v delo. Sicer o tem, kako je to potem šlo čez zdravo mejo in me pripeljalo do izgorelosti, sem že govorila, ampak v tistem obdobju intenzivnega žalovanja me je prav to ustvarjanje nekako vrnilo k temu, da sem spet videla smisel v življenju. To, da sem za tisti zaključni projekt prvega leta v Angliji po Andrejevi smrti prejela nagrado, da sem z njo dobila potrditev, da nekaj delam prav, da sem lahko navkljub tistemu obdobju žalovanja nekaj ustvarila, kar je bilo drugim v navdih. Takrat sem jaz vsekakor našla en košček svojega smisla. Smisel v tem, kako lepo je, če lahko ustvarjam nekaj iz sebe, če nekoga navdahnem, če ustvarjam nekaj, kar po možnosti ne samo meni, ampak še nekomu drugemu prinese pomen. Iz druge situacije po izgorelosti pa sem se učila, kako pomembno je imeti razpršeno področje doživeti oziroma razpršeno področje, iz kje črpamo svojo potrditev in kje doživljamo neko veselje. Torej ta drugi način po Franklu, da nekaj doživimo, izkusimo. Ljubezen oziroma odnose, kar je pokazala tudi tista najdaljša študija, da na srečo najbolj vplivajo odnosi. Po izgorelosti, ko sem zaradi dela začela zapostavljati druga področja, druge vrednote in potem prišla do točke, kjer sem za nekaj časa ne videla smisla, takrat sem spoznala, koliko pomembno je, da res polno doživljamo življenje. Da živimo polno, da doživljamo ljubezen, da jo prejemamo, dajemo in ker, kakor sem že večkrat omenjala, pa se mi zdi smiselno spet ponoviti, če je naš tortni diagram aktivnosti, katerim posvečamo svoj čas, ali pa ta tortni diagram naših vlog, naših vrednot, če je preveč enoličen, da večinski del zaseda samo ena stvar, potem v primeru, če nam bo ta del onemogočen, se bomo izgubili bomo sebe in svoj smisel. Bi pa na tej točki še izpostavila nekaj o sreči oziroma o smislu. Jaz sem pogosto mislila, da je sreča nekaj trajnega. Nekaj, kar naj bi enkrat doživeli oziroma dosegli in potem to kar naprej doživljali. Pogosto sem v resnici videla na tak način tudi smisel, kot da ga enkrat najdemo in ga moramo potem ta isti smisel živeti do konca življenja. Danes se mi zdi, da je tako srečo kot smislom v resnici drugače, da srečo doživimo v trenutkih. Glede smisla pa se mi zdi, da je pomembno, da vemo, k čemu stremimo, katere so tiste naše glavne vrednote in kakšna so naša stališča. Ker ko vemo, kaj nam je pomembno, bomo lažje premagali neke napore in sprejeli recimo tudi izzive ali pa ko nam je hudo. In ja, lahko zasledujemo en večji smisel, ampak ni pa nujno, da svoj smisel vidimo vedno na enak način in predvsem ni nujno, da ga uresničujemo na isti način celo življenje. Jaz bi zase danes rekla, da vidim in uresničujem svoj smisel deloma skozi delo, skozi pisanje, skozi ustvarjanje tega podcasta, skozi predavanja, ker delam v upanju, da komu pomagam, da komu ponudam navdih, oporo, da mu dam vedeti, da v stiski ni sam in mu mogoče z nečim, kar ustvarjam, to stisko malenkost olajšam.
Svoj smisel bi rekla, da uresničujem tudi skozi ilustracijo, kjer upam, da nagovarjam k temu, da opazimo okrog sebe lepe stvari in da občutimo hvaležnost. In skozi oblikovanje, kjer si želim delati dobre uporabniške izkušnje in izboljšati kakšne storitve, jih približati ljudem skozi vizualen jezik. Potem bi rekla, da svoj smisel uresničujem oziroma ga vidim tudi v odnosih, v ljubezni in v osebni rasti. Včasih svoj smisel vidim tudi v tem, da se potrudim tudi na tisti dan, ko nimam toliko motivacije. Ker to, da se trudim delati dobro, me seveda ne žene čisto vsak dan. Včasih tudi podvomam v to, če je res smiselno, kar delam. In takrat se namesto na iskanje nekega večjega življenjskega smisla osredotočam na iskanje smisla samo v tistem malem trenutku. Recimo, da je vredno poslati poslo, ker bo potem moj mirnejši, z mirnejšim umom pa lažje bivam in sem boljša oseba do drugih. Ampak v resnici, kar me v tistem trenutku, kar želim, da me žene, je to, da se spravim toliko, če je težak dan, da vidim pomen tudi v tem, da ostanem in naredim tiste ene osnovne stvari v dnevu. Ja, kot sem že omenila, pa se mi zdi, da je za uresničevanje smisla smiselno oziroma mogoče celo nujno, da sebe poznamo. Da vemo, kaj nam je pomembno, da vemo, kje so naše močne točke, kje šibke, kje je naša radovednost, strast, navdih. Praktični načini, kako to odkrivamo, bi jaz rekla, da je lahko skozi pisanje dnevnika, skozi meditacijo, ko smo v stiku s seboj. Obstajajo tudi številne knjige, ki ti pomagajo odkriti svoj smisel. In na tem področju bi mogoče trenutno najbolj izpostavila avtorja Simona Sineka. Ne vem, če sem točno v bistvu sploh prav to izgovorila. On je avtor knjige Start with Why in če ga mogoče ali pa njegove knjige še ne poznaš, si lahko za začetek pogledaš njegov zelo znan TED Talk z naslovom How Great Leaders Inspire Action, ki je sicer bolj poslovno obarvan, ampak govori o tem, kako je pomembno, zakaj delamo, kar delamo, in se mi zdi, da se lahko s podobnimi vprašanji nagovarjamo tako podjetja kot sebe, se pravi posameznike. Ena situacija, kjer je meni zelo pomagalo odkrivati svoj smisel, je bilo premagovanje strahov. Če se poznamo, če vemo, kaj nam je pomembno, se mi zdi, da bomo lažje ocenili, katere strahove in kdaj je smiselno premagovati. Ker če je na drugi strani nekega našega strahu nekaj, kar nam je zelo pomembno, se bomo za to potrudili. Če pa je tam nekaj, kar nam ni toliko zelo pomembno, lahko v bistvu energijo raje kot v to premagovanje strahov usmerimo v to, da pač ta strah sprejmemo, če ne omejuje našega življenja. Tekom obdobja intenzivne tesnobe sem velikokrat premagala strah, prav zaradi tega, ker sem vedela, da me na drugi strani čaka priložnost, da uresničujem svoj smisel. To na nek način absolutno delam tudi v trenutnem obdobju. Sicer bi rekla, da zdaj nimam več prisotnega toliko strahu ali pa vsaj ne več toliko teh iracionalnih, ampak še vseeno se soočam s strahom in recimo en tak nedavni je bil nek strah pred javnim nastopanjem. Soočila sem se tudi s strahom pred neuspehom, pred to mislijo, kaj če knjiga ne bi bila dobro sprejeta, kaj če podcast ne bo poslušan. Ko sem imela predavanje pred eno večjo skupino, me je bilo strah, kaj če se bom na predavanju zmedla ali pa čisto zablokirala. Vse to me je večkrat prešinilo in vseeno sem se odločila iti čez ta strah, ker se mi je na drugi strani odpirala priložnost, da nagovorim večjo skupino ljudi. In priložnost, da skozi deljenje svoje ranljivosti z nekom vzpostavim povezavo, kar je pa tudi nekaj, kar je meni zelo pomembno. Pristop k premagovanju strahov in sprejemanju težkih trenutkov skozi odkrivanje smisla mi je blizu, ker ne zahteva, da enkrat in zavedno najdemo svoj smisel. Ker tudi se mi zdi, da ne moramo enkrat premagati strahu in kar reči, ok, kljukca, ne čutim več strahu. Smisel trenutka narekuje, da ne obstaja en večni odgovor, ampak da ga iščemo znova in znova in se mi zdi, da ta pogled vključuje tudi to našo spreminjajočo se naravo.
In zdaj bi te nekako povabila k lastnemu razmisleku, kje ti vidiš svoj smisel, na kakšne načine ga uresničuješ. A se ti je mogoče pogled na smisel v življenju v preteklosti kdaj spremenil? Katere so bile tiste neke večje izkušnje ali preizkušnje, ki so ti pretresle pogled na življenje in si potem drugače gledal oziroma gledala na smisel svojega življenja? Če te je današnja epizoda nagovorila k postavljanju teh vprašanj ali pa k iskanju svojih odgovorov, bom zelo vesela, če jih podeliš tudi z menoj. Za zaključek pa kot vedno še ena misel, ki naj bo danes tudi zaključna misel te tematike iskanja smisla. Gre za misel, ki je različno citirana na spletu. Nekje je kot avtor navajan David Viscott, druge pa Pablo Picasso in celo tudi sama misel se mestoma drugače citira. Ena daljša verzija, ki sem jo našla, pravi takole. Smisel življenja je, da najdeš svoj dar. Življenjsko delo je razviti ta dar. Pomen življenja pa je deliti svoj dar, oziroma nekje tudi je zapisano, da ta svoj dar daš naprej. Hvala za tvoj čas in za poslušanje. Če bi z menoj želel oziroma želela podeliti kaj o današnji epizodi, mi lahko pišeš na Instagramu na profil Vida Igličar. Tam me lahko tudi spremljaš ali pa obiščeš mojo spletno stran www.vidaiglicar.com. Hvaležna bom tudi, če moje ustvarjanje podpreš tako, da se na podcast naročiš ali pa ga podeliš s svojimi bližnjimi. Lepo te vabim tudi k nakupu mojih knjig. Moja prva, ki ima naslov Naj ti povem svojo zgodbo in je spominski album namenjen starim staršem, da vanj zapišejo svojo zgodbo in spomine, je na voljo na spletni strani Grafenauer založbe na www.grafenauer.si. Mojo drugo, 100 dni za boljšo mene, ki je ustvarjena za vse, ki ste v iskanju boljšega počutja in letos izdano knjigo Vse je v redu, pa lahko dobiš v vseh knjigarnah Mladinska knjiga in na spletni strani www.mk.si. Upam, da te svojo vsebino usmerim k sprejemanju in občutenju zaupanja ter hvaležnosti za vse dobro okoli nas. Upam, da te kdaj pomirim in ti pogled usmerim tja, kjer je lepo, kjer je smisel. Upam, da tvoje srce mirno bije, da dihaš počasi in globoko, da so tvoje misli danes umirjene in da si v redu.